Gospod Dedek brez, ali smo vprašali, ali je bil podžupan, ki je priden letat? Podžupan je bil pa izredno priden letat. Ali je? No, a ste mu kaj prinesel? Ja sem prinesel. Kaj? Pa samo on. So mi medvedje prišli povedati, da je bil gospod podžupan, pa tudi župan, da sta bila... A sta bila oba da pridna? Izredno, izredno pridna. Tako pridni župana, tako pridnega župana in pa župana, To je dokaz, da dedek Mraz ne prihaja iz opozicijskih vrst.